Hvaležno pozdravljeni v knjigi Kako živeti v obilju, daleč od tega, da govorimo samo o denarju, kajti tako denar kot naše finančno stanje, kot zdravstveno stanje, kot vsa stanja, ki jih živimo v tem materialnem svetu, pravzaprav samo izražajo posledico, izražajo nek rezultat. A vprašajmo se, rezultat česa? Našega odnosa z nam samim in predvsem po domače povedano s tem, kaj imamo ali pa kaj nimamo v glavi, poštimano. In ne samo v glavi, sami veste, da je najpomembnejša pot, ki jo naredite v življenju, tista 20-centimetrska, ki vodi pravzaprav do srca. In v knjigi Kako živeti v obilju na nešteto različnih načinov opisujem pot do vašega, znova vašega bistva, do vašega srca in je to kar velik izziv, kajti pot vsakega človeka je popolnoma drugačna, pomembno pa je, da najdete nekaj, kar nima logičnega zaporedja, matematičnega zaporedja, nekaj, kar nima pravil, nekih takih napisanih ali karkoli, nekaj, da se lahko enostavno izrazite. In meni je zelo, zelo ljuba glasba, zelo mi je ljub ples, oziroma bom rekla temu spontano gibanje, ker imamo plese, kjer je ogromno pravila, ne? Ča, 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 prvič in tako naprej. In slikanje. Slikanje pa je pravzaprav tudi nekaj, preko katerega se lahko izraziš in nikoli ne bom pozabila te izjemne, nekaj urnega pravzaprav ustvarjalnega dela skupaj s Katarino Vidmar, katere slike so danes povsod po našem studiu in sama preko igre, barv in oblik ljudem pomaga, da najdejo pot znova do sebe. Danes je v naši družbi Katarina Vidmar. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Živjo. Danes ne bova samo govorili, ampak bova tudi malce demonstrirali. In spomnim se prejšnjega leta, ko smo bili na Ižu in smo dali en dan nalogo, da nekaj v naravi ali nek storš ali kamenček ali karkoli pa že, da ljudje najdejo in narišejo s svinčnikom, z barvicam, s čimerkoli že. In odzivi, 20 minut, pol ure času so imeli, in odzivi so bili: wow, jaz nisem barvic zagrabil od otroštva. Zakaj ljudje pozabimo na to izražanje? In zakaj pravzaprav tudi v sodobnem času vidimo, da recimo iz tistih nekih šolskih obveznosti se predmeti kot so likovna precej umikajo? Ja, res je. Jaz imam hči, ki je zdaj v tretjem razredu in bi rekla, prvi pa drugi razred so še veliko risali, zdaj pa skoraj nič. Je to dveurni predmet, enkrat na teden in je to to. Ne? Tako da dejansko zgleda, da živimo v svetu, kjer je ta ustvarjalni del nekje nepomemben, nezaželen. Pri majhnih otrocih, ki imajo to še čisto popolnoma odprto, ko so še v vrtcu, se to zelo poudarja, se veliko dela na tem, potem pa kasneje pa nekako, kot da je to nepomembno, kot da je vse drugo pomembnejše, kot da je, ne vem, matematika in druge stvari, učenje nekih podatkov na pamet, da je pomembnejše. Ne? Moram reči, da je to zame zelo boleče gledati, ne? Ker vem, da je ustvarjalnost tisti del, kjer, skozi katerega v resnici lahko dostopaš do samega sebe. Ne? Zdaj jih pa zelo v šoli usmerjajo v um, v tist svet zunanji. Recimo tekmovalnost je zelo izrazita v šolskem sistemu. Samo dokazovanje. Ko si ti v sebi in povezan s svojim intuitivnim delom, se nimaš komu dokazovati, ker se čutiš, ker veš, da si v redu. Ko si pa v umu, ki sodi in ocenjuje, a ne, se pa primerjaš z drugimi, pa seveda nisi nikoli dovolj dober, ker vedno je nekdo, ki je boljši od tebe. Pa je to čisti nesmisel. A ne. Vsak pri sebi pač naj razvije tist svoj osebni potencial do tiste meje, ko ga lahko, ne pa se primerjati z drugimi. A ne. Tako da, in potem so generacije in generacije nesrečnih ljudi, ki ne vedo, kdo so. A ne.
Čudno, ne? Ja, čudno, ja. Kako se jim to lahko zgodi? Kljub temu pa opažam, da veliko ljudi danes govori, ja, želim si, da bi imel boljšo intuicijo, želim si, da bi imel boljši instinkt, ker na koncu to ti pride prav tudi v materialnem svetu, a ne? Če imaš dober instinkt, veš, kdaj kaj narediš, kdaj kam greš, oziroma komu lahko zaupaš, komu, a ne? Ja. In če želimo dejansko priti do instinkta in do intuicije, moramo uravnotežiti delovanje leve in desne možganske polovice, kar pomeni, da če smo cel dan v službah oziroma če smo cel dan v nekih logičnih zadevah in tako naprej, moramo potem zbalansirati z nekim kreativnim ustvarjalnim delom. In to je najboljša popotnica za ustvarjanje kreativnosti oziroma za ustvarjanje dobrega intuicije in dobrega instinkta. In to je točno to, kar ti ljudem govoriš, točno to, kar ti ljudje učiš, ker ko ljudje pomislijo, aha, ti si slikarka, se pravi, ti učiš ljudi slikati. Pa sploh ni res. Ja, tudi to bi lahko, ne, ampak v resnici tega ne počnem, zaenkrat ne. Razvila sem meditativno slikanje, se to v svetu obstaja, ampak vsak na malo svoj način k temu pristopa. Mene je moje življenje vodilo na pot slikarstva in mi je tudi slikarstvo na nek način pot k sebi in to je moj način duhovne rasti in spoznavanja sveta in sebe. No in potem sem to, kar sem počela sama, predstavlja tudi drugim in povabila tudi ljudi, da oni začnejo na tak način delati na sebi. V resnici gre za to, da preko slikanja, preko prelivanja svojih občutkov, čustev, vsega, kar zaznavamo, koncentracija je na to, kaj čutim, ne na to, kaj mislim. A ne? Se pridejo kakšne misli, tako kot pri meditaciji, ampak jih samo spuščam, a ne? Se ne ustavljam na njih. Samo to prelivamo na papir, na najrazličnejše načine. Pri tem nam pa pomaga narava. Zdaj, ko je tako lepo, toplo, razbohoteno, se je super povezati z drevesi, s travami, s cvetjem, z vrtnicami, iti ob kakšno reko in tam slikati. To je izjemno doživetje. In na tak način, ko slikamo, počasi odlagamo oziroma tiste meglice, ki nam ne dovolijo videti, kdo v resnici smo, počasi odpadajo. In pride tudi do ozaveščanja, zelo veliko ozaveščanja je. Res je. Ja. Moram reči, da sem to izkusila na lastni koži. A greva kar tjale? Pejva. Pravila si ves material in vse, kar dejansko potrebujeva. Evo, te kar vabim na tole mesto. Imamo tukaj tudi kamero, tako da se bo bolje videlo. Kako ponavadi začnete v skupini oziroma individualno to tudi ustvarja za ljudmi, a ne meditativno slikanje? Ja, veliko individualno, res, ja. Tako da nekoga peljem prav po tej poti. Na začetku je dober si postaviti namero, kaj želiš delati, tako da se na nek način energija usmeri. Ne? Tako da, in potem meditativno slikanje je zato, ker je v stanju posebne povezanosti s sabo, a ne? Tako da začutiš svoje telo. Pomembno je dihanje, izjemno pomembno je dihanje, ker včasih, ko pridejo kakšne težje vsebine ven, te lahko odnese, a ne? Ko pa dihaš, si pa prizemljen, te pa to prizemljuje, a ne? Tako da je dihanje zelo pomembno, drugače pa se samo prepuščamo. Tako da jaz bi predlagala, da midve danes, slikava z levo roko. Srčno, srčno. Včasih so pisali z levo roko zato, ker je bilo potrebno pisati resnico. Ne? To, s čimer si ti začela, mi pa zdaj živimo v svetu, kjer resnica ni v ospredju. Ne? In pišemo, in tudi v šoli so včasih otroke učili z desno pisati. Ne? Tako da bomo mi zdaj delali z levo, da bo prišlo, da bo šlo to iz srca. Ne? Tako da, z voščenko najprej, odloživa na papir tiska čutva. Se pravi, brez nekega razmišljanja ali tako, česarkoli podobnega. Tako.
Jaz delam tudi posnetke v živo, ne? In mi je zanimivo, na začetku mi je bilo zelo težko govoriti zraven. Zdaj sem pa ugotovila, da če še z besedo, če še ubesedim, kaj čutim, da je to še močnejše, a ne? Res? Ja, da povem, zdaj pa to čutim, a ne? Okay. Tako da... jaz danes čutim precej veliko nežnosti, tudi trenutno imam menstruacijo, tako da mogoče zaradi tega tudi. Menstruacija je v bistvu eno tako posvečeno obdobje, ko smo ženske povezane z mnogimi še drugimi dimenzijami, ko se naše telo čisti vsega, kar za nas ni dober, česar ne potrebujemo, tudi na duhovnem nivoju, tako da ne samo na fizičnem, tako da je to eno tako posvečeno stanje in če bi se ga ženske zavedale, bi si malo več časa vzele. Je pa to dober način, da takrat, oziroma da si veliko krat vzamemo čas za slikanje kot tako. Ja, res je. Evo, boste šli v trgovino, pa si jote kupili barvice, pa vse te lepe stvari in pol, ko vas bo vprašal, a to imate za sina, vi kar rečete, ja, ja, ja. Res je važno samo, kaj čutam. Tako. Evo, pripravljeni za naslednjo fazo. Jaz bi sem to še rekla, razlika med desno in levo roko je... Leha se z desno. Ja, tudi jaz sem ene parkrat vzela voščenko z desno, pač to je stvar navade, a ne. Bolj nežno je, tako kot si že rekla, ne. Več nežnosti je v levi roki. Mnogo, mnogo bolj taka nežna poteza je. Nobene moči ni. In vse v resnici je prava ženska moč v nežnosti, a ne? In to je tudi ta slika, zato sem želela, da je tukaj z nama, zato ker to je to ženska v svoji polni moči, a ne? In ona je nežna, čeprav je, a ne? Tako da, greva na barve? Greva na barve. Evo, izvoli. Jaz delam z akvarelnimi, mislim, to so kitajski čopiči, drugače so pa to, sem vzela sabo še akvarelne čopiče, a ne? To so pač klasični evropski akvarelni čopiči, ki si jih lahko nabavite, imajo v vseh teh trgovinah z umetniškimi materiali. Potem pa akvarelni tuš, ne? Tele, ne vem. Si bova morala malo izmenjavati. A veš, da sem jaz tudi tisto barvo hotla? To se nama je že zgodilo. Ja. In zdaj spet nič ne razmišljava. Ne. V bistvu je tisto, kar mi gre po glavi, res kakšna je razlika med slikanjem. In bi rekla, da kot da roka uživa v slikanju. Z levo roko. Kako... Tukaj ni nekaj pravil, ampak vse bi bilo pa verjetno dobro, da imamo mehko roko, a ne? Ja, jaz čopič zelo mehko držim, tako da energija skozi čopič teče. V resnici je čopič podaljšek moje roke, pa naj bo v desni ali v levi roki. Tako da recimo pri stenskih poslikavah mi včasih čopič odleti po celem prostoru, a ne? Tako nežno ga držim. Ja, nežno, nežno. Z levo roko pa še posebej, a ne? Ja. Prav zanimivo je, kako je desna roka v resnici bolj trda. Je prav res. A ne? Ja. Čakaj, me stik lepo drga, malo bliže si vzela. Wow. Zakaj akvarelni tuši? Zaradi tega, ker z barvami, barve doživljamo čustveno, so nam všeč, ali jih pa ne maramo, ali pa nas odbijajo, kakšen občutek v nas vzbudijo, ki nam ni v redu, ali pa nam je strašno všeč, da se kar potapljamo v kakšno barvo. Tako tudi svoja čustva in občutke v resnici dokaj z lahkoto
s temi akvarelnimi tuši zlivamo na papir. Akrilna tehnika ima že nekaj drugega, je bolj pastozna, se barve drugače mešajo eno v drugo. Ne? To je pa res tako prelivanje. Pustimo, da nas roka vodi. Tako, tako. Oziroma telo, ne? Poslušamo telo. Ali je na koncu pomembno, kako izgleda, ali je pomemben proces, kaj smo mi s tem dejansko spoznali? Ja, v bistvu je pomemben je proces. Končna podoba slike je pri meditativnem slikanju popolnoma nepomembna. Že samo to, da že v začetku nimamo namere, da mora to izgledati lepo, je zelo pomembno. Ne? Ker takoj, ko hočeš, da nekaj lepo izgleda, si v enem načinu razmišljanja, že nisi sam v sebi. Ne? Zaradi tega, ker to, kaj je lepo, ponavadi prihaja od zunaj. A ne? Nekdo nam je rekel, tako je pa lepo, ampak to ni naše. A ne? Je zanimivo tudi, kakšne barve zbiramo. Ne? Verjetno barve imajo kar neko simboliko, tiste, ki jih zberamo. Vem, da ko sem pri tebi slikala, ena slika, ko sem prišla dovolj globoko do sebe in do nekih bolečin, vem, da sem ti porabila celo črno. ja, to je v bistvu, barva te podpre v izražanju tistega, kar občuteš. A ne? Tako da, zdaj, vem, da nekateri delajo tudi razne analize teh slik. Ko delaš sliko z namenom, da izraziš svoja čustva in občutke, se meni v resnici ne zdi primerno to in analizirati, veš. To je bilo. To ne? Zdaj več ni, a ne? Ja, tako. To, kar slikam dejansko, zdaj več tako, ni. To tako, se zdaj že izrazilo. Tako. Pač jaz recimo dam potem ene smernice in napotke, povem tudi, ko pridejo tudi kakšne mentalne vsebine, kakšni vzorci ven, to povem, a ne? In se pol pomenimo, pa potem naslednjo sliko na določeno temo delamo, a ne? Tako da, če recimo pri slikanju začutite, da vam kar naprej pomisli, kakšen dogodek hodi ali pa kakšen koncept, kakšen miselni vzorec, ok, naredi to sliko do konca, pa pet novo, pa samo tisto drži vse, dokler ne gre skosa. Ne? Lahko bi rekli tudi, da je to neka vrste procesno slikanje. Definitivno, definitivno. Zaradi tega, ker moram reči, da sem bila še sama presenečena, ko sem začela delati individualne te meditativno slikanje, kako izjemno daleč pridemo v 3 urah. Res premikamo svetove. Ravno zato, ker je to tehnika, ki ne temelji na mentalnem delu, ampak je ustvarjalna, ne, se ogromno vsebin pokaže. In vedno se pokaže tisto, kar je na površju, kar je potrebno narediti. Tako da, ker smo lahko veseli, da pride ven, ne? Ja. Jaz vem, da sem jokala zraven, takrat, ko sem bila pri tebi, pa nisem tak imela nekega občutka, da zdaj le imam pa za kaj jokati, ampak ja, tak ja. Sem, kakor da bi bilo nekje v meni. Ja, solze so v redu, solzami pridejo kakšne stare žalosti ven, kakšne stare bolečine, take stvari in solze so vedno v redu in je to dost pogosto. In tudi potem proces teče še kakšen teden, ne, ozaveščanja, pa tudi kakšna čustva pridajo ven. Čudne sanje. Tudi to. Ker s takšnim delom na sebe v bistvu spuščamo svetlobo v svoj senčni del. Senčni del ni nič groznega. Ni mislijo, da je to tema, ampak v senčnem delu so pač tiste stvari, ki smo jih doživeli in jih v določenem trenutku nismo bili sposobni, nismo zmogli
pogledati, doživeti, predelati in so potem šli v senčni del in tam čakajo, da bomo sposobni to na svetlovo spustiti. Ne? Tako da... Evo. Wow, čudovito! Tudi kako je izpadlo, čeprav ni pomembno, praviš, a ne? Najlepša hvala, Katarina, za tole skupno ustvarjanje in za tvoje vodstvo v vseh teh procesih, ki se zgodijo v najvišje dobro vsakega, ki se tega udeleži. In spremljajte jo na Facebooku, jaz tako rada njo spremljam, ker veliko objavlja in veliko posnetkov je tako, da si lahko pogledate. Hvala tebi, Jasmina, za tole srčno prelivanje. Ja. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep.